Prehajamo na prvo točko, volitve in imenovanja. Predlog sklepov je objavljen v gradivu številka 10. Predlagatelj komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Prehajamo na prvi sklep, to je sklep o imenovanju direktorice javnega zavoda Mekinski samostan. Poročevalki Ivanka Učakar in pa gospa Irena Gajšek. Besedo ima gospa Ivanka Učakar. Hvala za besedo. Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja je imela 9. sejo 27.1.2020 in je obravnavala predlog župana in pozitivno mnenje Sveta javnega zavoda Mekinski samostan, dokumentacijo. Predstavila se nam je tudi kandidatka za direktorico javnega zavoda in smo se odločili, da občinskemu svetu predlagamo sklep, da se za direktorico javnega zavoda Mekinski samostan z dnem 1.3.2020 za mandatno dobo 5 let imenuje gospo Ireno Gajšek. Hvala. Hvala. Bi želela gospa Irena Gajšek tudi beseda? Izvolite. Ta predstavitev iz moje strani, moje izkušnje, sem Irena Gajšek, prihajam iz Radomelj. Po poklicu sem magister ekonomskih in poslovnih znanosti. Imam 34 let izkušenj v različnih firmah, 7 let v Slovenialisu, 22 let v Mercatorju in pa 5. leto v steklarni Hrastnik. Od tega 20 let na vodilnih in vodstvenih položajih. Moje reference so blagovna znamka Pet na dan, potem dvorec Trebnik, ker sem upravljala skoraj enako zgodbo kot tale Mekinski samostan, v bistvu tradicijo dvorca Trebnik, graditev blagovne znamke in pa postavitev različnih kulturnih in ostalih dejavnosti v samem dvorcu. Zdaj že 5. leto vodim podjetje, invalidsko podjetje Steklarne Hrastnik z 115 zaposlenimi. Zakaj sem pa kandidirala na to mesto? Zato, ker sem nekako želela si skrajšati dvourno razdaljo do službe in pa v bistvu me spet vleče nazaj k ohranjanju te tradicije, ki jo ima Mekinski samostan letos več kot 720 let. V svojo vizijo nalog oziroma vizijo Mekinskega samostana sem v glavnem dala te zadeve, pač ohranjanje tradicije, oznanjanje tega ljudem, različni dogodki kulturni v tem delu, povezovanje aktivnosti tako za različne vrste prebivalstva, tako za invalidsko populacijo, mlade, stare, tudi delavnice za tretje življenjsko obdobje, potem najem, oddaja prostorov, kot dober gospodar skrbeti za nepremičnino, potem upravljati razne protokolarne dejavnosti, razne kulturne dejavnosti, tudi v skladu z občino Kamnik, z Zavodom za turizem, šport in kulturo, potem pridobivati razna sredstva preko razpisov LASA, tako organizirati razne delavnice, seminarije, festivale, v glavnem, vse te zadeve. Tle sem tudi poudarila, da naprej graditi blagovno znamko samostan Mekinje oziroma mogoče tudi okusi Kamnika, mogoče odpreti tudi lastno trgovinco, lasten gostinski objekt in pa graditi prepoznavnost tega, bom rekla, zelo dragocenega kamniškega objekta z res dolgo tradicijo, tako v osrednji Sloveniji, kot gorenjski regiji, se pravi vsej Sloveniji in pa tudi v tujini.
Nekako to so mi glavne prioritetne zadeve. No? Tako da jasno pol še odprtje tudi muzeja, organizacija kakšnih porok, tako da zelo, zelo podobno zgodbo, kot jo imel dvorec Trebnik in jo ima. Ne? Tako da jaz upam, da bomo čez nekaj let vsi na to zadevo, na ta objekt, na dogajanje v njem ponosni. Hvala lepa. Hvala vam. Odpiram razpravo svetniške skupine. Svetnice, svetniki. Ne. Zaključuj. Bi želeli? Ja. Beseda ima gospod Anton Tone Smolnikar. Lep pozdrav. Dejte se prosim pri klopot. Obširnejšo predstavitev smo že na komisiji za volitve in imenovanja slišali. Upam in želim, da bo seveda gospa, ki prihaja na to mesto, uspešna. Uspešna predvsem v tem smislu, da ne bo upala tako, kot je že nekaj vodstvenih kadrov v nekaterih naših ustanovah, ki so tako ali drugače povezana s kulturo, športom, turizmom in tako naprej. Na srce polagam tudi nekaterim v občinski upravi, ki so bili sposobni ali so bile sposobne pripomoč k današnji izvolitvi novo imenovane direktorce te dejavnosti v Mekinskem samostanu. Ampak vendarle, še vedno razmišljam, koliko teh javnih zavodov bomo morda še v prihodnjih letih ustanovili, da bo kulturna zgodba in kulturne vsebine v naši občini še bolj razkropljene. Tudi na kvijazu o predstavitvi nove direktorice sem povedal, da si na nek način jemljemo vsebine, tako muzej, tako Maestrova hiša, tako knjižnica, tako Mekinski samostan, pa še kakšne knjižnice po šolah, kar ni narobe, da je veliko prireditev, da je veliko vsebine. No, pozabil sem seveda še Dom kulture, morda bo nekoč v Katzenberju kaj kulturnega se zgodil in tako naprej. Jaz mislim, da ne samo iz varčevalnega vidika ali pa smisla, tudi kandidati 7 za župane nas je bilo na nek način v večini proti, pa tudi na eni od zadnjih sej je bilo slišati, ta kulturna dejavnost, jaz rečem takole, kulturna dejavnost naši občini, ki ima 30.000 prebivalcev, mora imeti ministra na občinski upravi, ne pa kar neke zavode in seveda razpršeno vsebino. Gre za nujno sodelovanje, to sem na kvijazu tudi rekel, ampak še vendarle mislim, da bo v prihodnje potrebno nekatere zavode ukiniti, jih dati pod marelo ministra ali ministrice v občinski upravi. Od 2016 se je to razpršilo in zdaj imamo to vsebino razpršeno. Gospod direktorci, pa seveda želim uspešno roko pri izbiri vsebin in seveda uspešno roko tudi pri sodelovanju z občinsko upravo. Hvala lepa. Hvala še kdo. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o imenovanju direktorice javnega zavoda Mekinski samostan. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 80 in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in da imamo soglasje za novo direktorico. Čestitke. Želimo vam uspešno delo, seveda v dobro razvoja našega samostana, našega turizma, ki je prioriteta razvoja naše občine in pa seveda tudi kulturnih vsebin. Hvala. Prehajamo na drugi sklep, to je sklep o soglasje k imenovanju članov nadzornega sveta družbe Velika planina d.o.o. Besedo ima poročevalka Ivanka Učakar, izvolite.
Hvala za besedo. Na ta isti 9. seji 27.1. je Komisija za mandatna vprašanja obravnavala prošnjo Skupščine družbe Velika Planina za izdajo soglasja k imenovanju članov nadzornega sveta. Obravnavala je tudi vso dokumentacijo. Iz nje izhaja, da so kandidati magister Urban Bergant, Tomaš Lah in Uroš Rak primerni za upravljanje navedene funkcije. In sedaj dajemo sklep občinskemu svetu v obravnavo in sprejem. Hvala. Odpiram razpravo svetniške skupine. Svetnice, svetniki, zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme sklep soglasje k imenovanju članov nadzornega sveta družbe Velika Planina, DOO. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 26 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in soglasje k imenovanju članov nadzornega sveta družbe Velika Planina podano. Prihajamo na tretji sklep, to je sklep o ugotovitvi prenehanja mandata in imenovanju nadomestne članice odbora za družbene dejavnosti. Besedo ima poročevalka Ivanka Učakar. Še enkrat hvala. Matija Podržaj od 24.1.20 odstopa iz odbora za družbene dejavnosti. Predlog je, da se za nadomestno članico odbora za družbene dejavnosti imenuje Anja Grašič. In tu je zdaj sklep pred vami. Hvala, odpiram razpravo svetniške skupine. Svetnice, svetniki. Ne, zaključujem razpravo, glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o ugotovitvi prenehanja mandata in imenovanju nadomestne članice odbora za družbene dejavnosti. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 28 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet. In prehajamo na zadnji četrti sklep, to je sklep o ugotovitvi prenehanja mandata in imenovanju nadomestnega člana nadzornega odbora občine Kamnik. Poročevalka je gospa Ivanka Učakar, izvolite. 31. januarja 2020 je gospa Katja Burja odstopila iz nadzornega odbora občine Kamnik. In predlog je, da se za nadomestnega člana nadzornega odbora občine Kamnik imenuje Matija Podržaj. Hvala. Hvala, odpiram razpravo svetniške skupine. Svetnice, svetniki. Ne. In zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o ugotovitvi prenehanja mandata in imenovanju nadomestnega člana nadzornega odbora občine Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 28 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.